Šibam v Šmarje z ustvarjalnikom Mamo en event, en dogodek, začetki v podjetništvu. Vedno je fajn v Šmarju nastopati. To pa zato, ker pa grem domov na kafe. Gužva v Šentjurju? Nemogoče. Rogaške novice, celjski novi tednik. Malo jače. Nobenega še ni, to smo prvi. Nobenega ni. Kje so vsi? Čez 20 minut se stvar začne. Nobenega. Uljar, ti bi mogel biti tu. Kje ste? Pa seveda snemam. Okay. Jaz iščem not, nekjer nobenega. Tu ste na kafetu. Ja, itak, uživamo, pišemo maile. To je diplomska naloga. Nekom brez veze kupili not. A iz tega ven je prišlo? Tam na čar. Ne, meni je tole predvsem dol vrglo, ono, lej, Gamali je rekel, tole bi imel in nastane to. Čisto, to je tako nerealno, da. Mislim, da to mali ve sigurno meljimo. Eno leto je to zarejlo v glavi, še so bi pol ideje prišle, štir kolesnika pri sprednji most, da ne bi se veliko zafrgalo, da? Ja, to lepo, načrt, drugi načrt je tole, kaj potresna narediti. Kaj boš rekel? Pač zdaj je to inženirstvo, ko ga nisem videl letos na takem nivoju, to definitivno, to je tako special. Event zaključen, zdaj pa še domov, potem pa nazaj proti Ljubljani. Danes bo bolj pozno, ura je pol osem.